Čeprav v 21. stoletju nekako velja splošno prepričanje, da je monarhija nekaj zastarelega, nekaj iz pravljic, se je ravno ob smrti kraljice Elizabete II. Znova pokazalo, kako zelo je svet, predvsem pa Velika Britanija, fascinirana nad tem simbolom monarha, nad monarhijo in tako naprej, kako veliko se ukvarja s tem, kaj počnejo, s kom se družijo. Odkje ta fascinacija? Kako dolgo še bodo sploh obstajale te monarhije? Kakšna je prihodnost monarhije v Evropi? O tem z doktorjem Igorjem Grdino. Lep pozdrav, gospod Grdina. Jaz upam, da mi nismo prepozni. Niste. Povejte mi, danes sem se prišla z vami pogovarjati o monarhiji, o pomenu tega v 21. stoletju. Jaz ne vem, a se mi samo mi mladi sprašujemo to, ali tudi vi starejši, bolj zreli ljudje, zakaj je to potrebno v 21. stoletju? Ali bo mogoče zdaj s kraljico Elizabeto, ki je na nek način zamrznila to funkcijo v času, počasi to izginilo, ali se obeta neka nova renesansa? Kaj bi rekli? Kdo bi vedel? Po smrti Elizabete, torej Elizabete II., so se družbena omrežja napolnila ne le s žalnimi sporočili, pač pa tudi z vprašanji, zakaj je nekaj s tako krvavo zgodovino, polno neenakosti, brez pravega razloga, kot je monarhija, da nimo v 21. stoletju sploh še potrebno. Kako prelomno je v tem kontekstu torej večno slovo Elizabete II. V svetovnem merilu? Dej, seveda je mogoče gledati na monarhijo tako, ne? Mogoče je pa gledati tudi drugače kot zagotovilo neke trajnosti, kot simbol, da smo povezani tudi s predniki in da bomo nekaj predali naprej. Ne? Ker to je institucija, ne, ki se na neki način spreminja, naj pa ne bi ugasnila. Ne? Ker to je logika dinasticizma. Ne? Ampak če pogledamo recimo tudi komunistične naokolja, ja, kje pa je dinasticizem močnejši kot recimo v Severni Koreji, na Kubi, tudi, torej drugje so bili pa tako imenovani adoptivni cesarji kot v Rimskem imperiju, ne? Torej vedlo se je, kdo bo drugi človek, ne? Tako da tu bi bil zelo previden, pa ne bi toliko mogoče povezoval z nekim konkretnim britanskim imperijem, ampak nasploh z prenašanjem, torej odnosom ali pa potrebo človeka, da pač ima nek dostop tudi do prednikov, seveda simbolen, in da nekaj prenese naprej. Torej tradicija, če hočete, konservativni princip, ki deluje tudi v revolucionarnih okoljih. Ne? Ker permanentna revolucija, ne, ki si jo je Trotski zamislil, to se nikjer ni posrečilo. Ja, revolucija je svoje otroke ali kako že, ne? Mogoče, če greva samo tukaj en korak, ne? Številni poznavalci priljubljenosti monarhije, predvsem britanske, kasneje bo šla tudi še na širše, kaj zdaj to pomeni, so seveda ugotavljali, da gre ravno to modernizacijo in približanje Windsorjev splošni populaciji pripisati Filipu, torej pokojnemu možu, tudi zdaj že pokojne Elizabete II., ki je nekako moderniziral, približal ljudem. Kako vi ocenjujete njegov pomen pri tem procesu, da je ta monarhija stopila korak naproti ljudem? Ne? Vendar le, danes nismo več tako, da se klanjamo kaj nekomu kar tako brez razloga, če ne vidimo nekega pravega spoštovanja, pravega razloga. Ja, vsaj pri nas je tako, ne? Angleži so pa nekoliko drugačni. Ne? Torej, to je drugačna kultura, ne? Torej, odnos do preteklosti, ne? Sploh do konservativnega principa. Ne? Ker mi si konservativni princip mogoče malce napačno predstavljamo kot reakcionarni. Ne? To se pravi, da bi hoteli kaj zasukati nazaj. Ne. Bistvo modernega konservativizma tam od Randolfa Churchilla naprej, ne? Torej očeta Winstona Churchilla naprej, je stvari ne spreminjati, mislim, z nekim načrtom, ampak seveda dopuščati pa tiste spremembe, ki se uveljavijo. V čem je logika? Za prezveze torej ne spreminjati, ne? Kar tako, da ja, se lahko. Ne? Tako ja, tako se, ja. Ne? Mislim, v svetu tehnike se spreminja, ne? Ampak v čem je seveda prednost tega? Stvari, kakršne so, na neki način funkcionirajo. Ne? Če bomo nekaj spremenili zavestno,
Kaj pa vemo, kakšna je recimo kolateralna škoda? Ne? Recimo industrijska revolucija. Ne? Koliko se je bilo načrtovalo, ampak nihče ni pa načrtoval zastrupljenega zraka, zastrupljene zemlje, zastrupljenega ognja, ne? Ki celo ponekod že onemogoča življenje. Ne? Torej in zdaj konservativni princip je neka recimo predvidljivost, torej spremeni se samo tisto, kar je res nemogoče, ne? In ta stalnost je na neki način tudi cenejša, ne? Ker če bo nekje zazijala luknja, ki jo nismo predvideli, kaj vse bomo morali tja zmetati. Ne? Torej, ta monarhija ni samo konservativna, britanska, ne? Recimo, ampak je neko, poskuša biti neko ravnotežje, ne? In tu je pa recimo Elizabeta II. Vendarle en velik uspeh zabeležila. Mogoče, ne, da je zato tudi Winstona Churchilla je tak ali tak morala nagraditi, ne, torej, ker je to pač največji Britanec, ne, kot z vsemi svojimi napakami, ne, ne, ampak potem je praktično iste časti podelila Haroldu Wilsonu, ne, ki je levičar je pripeljal v položaj graditeljev monarhije. Ne? Torej, ona je to na neki način znala loviti ravnotežje, kar je bilo za njen tranzicijski čas bistveno. Ne? Danes pravijo, kako je se neko obdobje končalo. Končala se kvečemu tranzicija iz British Empire, ne? Torej te največje politične tvorbe na svetu. Kolonialistične vele sile praktično. Da, ne? Ja. Seveda, to je prva faza, najbolj groba faza globalizacije. Ne? Ne? In seveda potem imamo zdaj na drugi strani Veliko Britanijo kot enega izmed, priznajmo, manj pomembnih igralcev na svetovni sceni, ne, čeprav poleg ameriške vojske je edino britanska sposobna intervenirati kjerkoli. Ne, to se je pokazalo v Falklandski vojni, ne, ampak vendarle to je neka bistveno manjša vloga. Ne, zdaj, da je to šlo brez pretresov. Ne, poglejte, rimski imperij, ne, ali velika država ali pa nič, ne? Torej vsaj na zahodu je razsulo. Ne? Ne, med tem, ko britanski imperij pa upa, da bo našel nov prostor pod sonce. Torej, kaj nas čaka zdaj tudi v luči tega konzervativnega nadaljevanja, ki bi ga ljudje sprejemali nekako kot svojega pod Karlom III., ki med otočani ne uživa takšnega ugleda kot njegova mati, pa ne le zaradi princese Diane. Kako težko ponovno ponoviti uspešnost monarhije z najdaljšim stažem, monarhinje z najdaljšim stažem torej v britanski zgodovini? Če je to sploh možno? Gotovo je možno. Da je situacija do neke mere podobna tistemu stanju, ki je bilo po kraljici Viktoriji, ki je tudi vladala dolgo časa. Ne? Njen prestolonaslednik Bertie je bil razupit kot playboy. Ni bilo škandala pravzaprav, da ne bi njegove sence videli. Ampak potem, ko je postal kralj, je bila to čist druga pesem. Ne? In ne, viktorijansko obdobje sledi edvardijansko. Zdaj elizabetinsko. Ja, novo elizabetinsko ali pa tudi ne. Ne? Ampak edvardijansko pa je in je emancipacijsko. Torej, katoličani takrat zelo postanejo vidni. Ne? Kar se potem recimo v kulturi britanski, ne, ta bi rekel revival, katoliških avtorjev, Chesterton, recimo Graham Greene, še jih je, torej, ja, T.S. Eliot, ne, recimo, in takšni, ne, torej, to je vse imelo korenine, seveda, v tej edvardijanski sprostitvi, ne, ali pa, torej, tudi lordski zbornici so takrat vzeli možnost, da blokira karkoli. Ne? Zdaj, če bo kot Edvard VII.
nekaj podobnega bo lahko Karl III. Zelo velik. Ne? Recimo, znano je njegovo zanimanje za okoljsko problematiko. Ne? Mar se da je govoril, da je bil tudi pogreb ekološko zelo zaveščen, ravno zaradi teh nekih njegovih tendenc. Torej, ja, ko so rekli, da naj ne nosijo medvedka Paddingtona, ki je bil zelo povezan. No, tako. Ja. Ne? In še marsikaj drugega. Ne? Torej, samo, če se pa je sposoben na den tintnik tako znest, kot se je tamkaj, ne, kot smo videli, ne, pa to nekak ni ravno najboljša popotnica, bom pa rekel malce za šalo, ne, tudi že ime Karel, to v britanski zgodovini ne diši po nečem obetavnem, kajti prvi Karel je zgubil glavo, ne, drugi je bil obnovitelj monarhije, to seveda drži, ampak nikakor pa ne kakšen velik vladar. Ne? Torej, vse možnosti so odprte. Ne? Pustimo času, da pokaže, ne? Ampak če pa pomislim, da je vendarle glavna stvar pri vsakem človeku karakter. Če je to glavni kriterij, potem to niso več obetavni časi, pa seveda lahko se pa tudi motim. Se je mogoče ravno to zanimivo, ne? Številni v teh različnih ostankih, koloniji, pa tudi v nekem Commonwealthu, videlo se je, da so že prej nagovarjali, ne, Karel III, oziroma takrat smo klicali še Charles, ki je naše jezikoslovne norme, ne? Se jim je že opravičil, številni upajo, da bodo neke reparacije zdaj prišle, tudi ta veliki dragulj iz Indije, s krone, ki je tudi do 400 milijonov, mislim, da ocenjen nekje. Skratka, zadeve, ki so si jih pač prilastili iz tega temnega obdobja imperializma, pa reparacije za suženstvo. Nekateri upajo, da bo Karel III. Popravil te krivice. Vi ocenjujete, to je realna možnost? Ali? To bi bile samo simbolne poprave, ne? Ker na vse zadnje tisti, ki so res bili plačali, ti so mrtvi. Ne? In nič jih ne bo oživilo. Ne? Mislim, kakorkoli je kruto to, mislim, to, kar je bilo v Indiji, ne? Ali kaj takega, ne? To so milijonske žrtve tudi. Ne? Torej, to nikoli ne smemo seveda pozabiti. Ne? Ampak ja, na simbolni ravni, ne? In seveda človek je tudi bitje simbolov. Ne? In tu bi lahko kaj napravil, seveda, ne? Je pa po drugi strani seveda tudi res, da bi britanska skupnost narodov lahko odigrala tudi v ekonomskem pogledu mogoče kakšno večjo vlogo. Ne? Ali pa nekih standardizacij, recimo nekih tudi etičnih norm. Ne? Tu je pa neka možnost, recimo tretji svet in ekologija. Ne? Ker on je zauzet za ekološko, torej to je tisti spoj, ki ga je Cameron poskušal, ne? Torej ekološko in konservativno. Ne? Sej, če smo tako zelo strogi, je to je, okolje varstvo, ne? Torej naj se ohrani. To v bistvu je lahko tudi konservativna ideja. Ne? Ja. Kako dolgo pa mislite, da bodo še britanski davkoplačevalci, čeprav vemo, ko se to porazdeli, sploh ni toliko veliko teh 300 milijonov funtov, koliko pride na leto, ne, na vse skupaj, ampak kako dolgo bodo še podpirali monarhijo? Kdaj bodo rekli konec, mi želimo republiko od leta 1930? Zato, da bomo kaj privarčevali? Tako. Ja, kaj pa če bo kakšen monarh kot Henrik VII, ker on je monarhijo pa vodo ne po teh vojni dveh rož, kot lastno gospodinstvo, no, morda najbolj stiskaški vladar, ne, lahko se pa oni v to zasučejo, ne, v to smer, in bo potem monarhija popularna zaradi varčnosti, ne, morda bojo skandinavizirali, ne, nekaj takega kot Norvežani, ne, ker gotovo norveška monarhija je na Norveškem priljubljena, ne? Bolj kot mogoče, je pa kje drugje, ne? Njihova monarhija, ne? Ampak seveda, ne? Vse je odvisno od tistega, kar je en od ministrov Margaret Thatcher imenoval
Führer kontakt. Ne? To je nemška beseda, ki ne obstaja. Zveni ne? Zelo zlovešče, ne? Vendar le ne, ne na zgodovinsko. Torej, on, ja, on je napisal, ne? Torej, da ko je prvič govoril z Margaret Thatcher, da je občutil njen Führer kontakt. Ne? Torej, beseda bi lahko bila nemška, pa ni, pa, ker ravno seveda angleški, ker so bili torej, prasovražniki Adolfa Hitlerja, ne, so si ta voditeljski recimo stik, ki ga veliki voditelji imajo, ne, da jim ljudje pač verjamejo, ne da jim sledijo, da jim zaupajo. Ne. Kakšne ustavne spremembe bi denimo tukaj lahko zahtevali Britanci, da bi rekli, da se to prilagodi, da se še bolj apropriira, da je še bolj to neka simbolna funkcija? Odvisno, katere Britance gledamo, ali Škote. Škoti imajo zdaj seveda tudi že svoj parlament, ampak seveda je to še vedno Velika Britanija. Niso šli v tisto stanje, ki je bilo pred Veliko Britanijo, torej Unija dveh kron. Ne? Ne, samo je pa tu neka cena to za Anglija. Govorite o Stuartski dobi ali kateri? Stuartovski dobi, torej Jakob, prvi angleški in seveda potem je Karel, ne? Ampak to je bila precej nestabilna doba, ne? In potem še Jakob drugi, ne? James the second, takrat, ko pride do slavne revolucije in potem William tretji, oranski, ne? In potem te Stuartovske sorodnice, ne? In potem vendarle pride do prehoda Unije dveh kron in dveh parlamentov, ki se seveda združita. Ne? In zdaj je pa tako. Zdaj je pa parlament škotski spet, je nekaj bi rekli avtonomni parlament, ampak seveda ni pa nekega posebnega angleškega parlamenta, tako da Škotje o vseh angleških stvarih odločajo, medtem ko Angleži samo o tistih stvarih, o katerih škotski parlament ne. Ne? Pa vendarle, zgodovina Britanije, Velike Britanije in Škotske znotraj tega ekosistema je bila zelo zapletena. Vemo, kako so Škoti večkrat krvavo bili zatrti, tudi z načini, kako so jih šolali v smislu, karkoli so rekli zoper Britance, bili so kot neka podvrsta. To vendarle je težko pozabiti v nekem kolektivnem spominu, ne? Ja, ampak so pa zdaj pa, recimo, zdaj pa odločajo oni o vseh angleških rečeh. Ne? Torej, to je stvar nekega občutenja, dogovora, torej življenja. Ne? Torej, kak se bojo pač oblikovali v tistem času, dobro, javno mnenje, ne? Kakšni bodo voditelji, za katerimi bojo ljudje šli, ne? To pa vemo, da se na neki način atomizira, ne? Torej, ker življenje se specializira. Ne? Torej, to gotovo. Če se dotakne, mogoče bo svet Majka Prla, torej novinarja in avtorja, ki je napisal knjigo o tem scenariju, kaj se bo zgodilo, ko kraljica Elizabeta odide, on je dejal, da lahko v drugih državah le sanjajo tako stabilni, nekontroverzni voditeljici, na katero večina sveta gleda pozitivno in je dejal tudi, da so na nek način, da je prepričan, da je bila s kraljico Elizabeto II. Monarhija zamrznjena oziroma Britanija zamrznjena v času. Delite to mnenje, prej ste že omenili, da sicer ne veste, kam bo šlo, pa vendarle, bo tukaj nekako zaton krone, sledite mu to ali še vendarle mislite, da se lahko zaobrne trend. Težko je karkoli napovedovati, mogoče je marsikaj, ampak v ustavnem redu britanskem, brez te napisane ustave, je vendarle tako, da dober monarh lahko napravi veliko dobrega. Slab monarh ne more napraviti veliko škode. Ne? Torej, to je takšen položaj, da se mora človek pa res zelo potruditi, da to zamoči. Ne? Ampak recimo... Toliko je nekih varoval, ne? Ja. Seveda cena je pa tudi takšna, ne? Da moraš prebrati prestolni govor, kaj ti napiše. Moraš biti tam pač prepričljiv. Ne? Ampak, vete, Edvardu VIII. Je pa celo to uspelo, ne? Da je bil pač zelo hitro moral zapustiti to prvo mesto, ne? Formalno res zaradi
poroke z neprimerno osebo, torej ločenko, ne? Ampak dejansko je šlo tu za politične stvari. Ne? In torej, Stanley Baldwin, ne, te danji premier, se je preprosto, mu je bilo nemogoče si zamišljati, da bi nek monarh bil tako blizu drugi državi, kot je bil Edward VIII. Kar je potem omogočilo. Nemčiji. Ja. Ne? Torej, ravno vzpon potem kraljice Elizabete, ne? Ja, seveda, ker če ne bi bila ona ena stranska princesa. Ja, seveda prepredena je celotna krona, monarhija z različnimi aferami, ki pa danes polni tudi svetovne medije. Ne? V zadnjem času seveda Diana, princ Andrew, pa Megxit, recimo, če omenim samo te najodmevnejše. Odkje je ta fascinacija nasploh sveta in predvsem Britancev, da praktično, jaz verjamem, da razprodajo celotne zaloge ali pa edicije tednika The Sun, samo zato, ker pač imajo neke škandalozne zgodbe o nekih zadevah, ki se nas pravzaprav nič ne tičejo. Ha, kaj pa, če se tičejo ne tega predstavnega sveta ljudi? Zakaj pa imajo tudi, recimo, naši tabloidi kakšno stran vendarle? Posvečeno, seveda. Ne, torej, zakaj imajo angleškemu dvoru. Ne? Ja, torej, zakaj ravno angleški dvor? Ja, zaradi tega, ker produciji, ker ima takšne eksemplarje. Ne? Torej, jih znajo drugi bolje skriti kot oni? Ne vem, če, ampak tam so verjetno tudi drugače vzgajani, manj individualistično, bolj je mogoče tisto, ko je geslo angleške vojaške akademije Sandhurst, ne, serve to lead. Torej, kar je kraljica pousebljala. Ja, ja. Ne, in zdaj seveda recimo kraljica sama v kakšne škandale osebno ni bila vpletena. Res, ne, ja. Torej, ne, pa ne zato, ker bi bili skriti, ne, ampak verjetno zato, ker jih niti kaj veliko ni bilo. Ne, mogoče kaj v zvezi s konji in tistimi, ki so konje opravljali. Ne, ampak, ker ne moreš poznati niti vseh intrig, ki se tam zadaj dogajajo. Točno dovajajo, tako, ne, ampak ja. Ne, vendarle, na drugi strani so pa ljudje, ki jih pa vsa ta etiketa utesnjuje, ne? Ki vendarle kažejo, da so ti popolni izšli ali pa se naredili iz teh, ki so takšni, kot so katerakoli druga familija. Ne? Torej, nekateri pravijo, ne, da je življenje na takem dvoru resničnostni šov. Ni resničnostni šov, gre za to, ne, da je to vse z nekim globljim pomenom, temu se je res treba prilagoditi, tu je treba igrati, ne? Ampak što s resničnostnega šova je v tem, da ne igraš, pa zabavaš. Ne? Medtem, ko torej monarh angleškega tipa je torej v resnici prvi služabnik države. Ne? Jaz bi se mogoče vrnila še malce v 20. stoletje. Prej ste rekli, da je težko napovedovati, zdaj monarhije, ja, kdaj bo konec, zdaj ne, ampak vendarle 20. stoletje, torej od leta 1930, pa potem praktično do danes, do 21. stoletja, je zaznamovalo propadanje monarhij. Nekaterim med njimi je vendarle vseeno uspelo preživeti dve svetovni vojni in nekako vendarle se je s tem spremenil ta celotni zemljevid stare celine, le še ducati takih, ki ustrajajo. Kako dolgo še bodo, pravite, menite monarhi in monarhinje, zgolj še ta protokolarna funkcija in kdaj jih bodo končno pokopala republika, da bodo tam nekje samo še kot ostalina neke daljne preteklosti, kot se danes spominjamo, ne vem, denimo faraonov. Se bo kaj takega zgodilo? Vidite kaj takega v prihodnosti? Ne sprašujte zgodovinarja o tem, ker zgodovinar ve stvari za nazaj. Ne? Torej, je tudi ena hudomušna krilatica, ne, da zgodovinarji zmoremo nekaj, česar Bog ne more. Ne? Torej, spreminjati stvari za nazaj. Ne? Torej, zelo, ni samo hudomušno, lahko tudi predvsej tragikomično. Seveda je tragikomično, ne, ker nekateri mislijo, da to ni en pač zgodovinarski štos, ne, ampak mislijo, da je to zares mogoče. Poslanstvo. Ne? Ampak gledajte, ne,
V Španiji, ne, se je monarhija po frankizmu odigrala neko gotovo pozitivno vlogo. Ne. Torej, tudi ta kraj, za katerega smo potem videli, ne, da je poln nekih slabosti, pa celo škandali so, ne, ampak takrat je bil pa močno mesto, ne, in to seveda je zagotovilo vsaj monarhijo v naslednjo generacijo. Ne. Zdaj, a ni bilo na koncu tudi vzgojno, da je italijanska monarhija plačala ceho za to, ker je se sporazumela s fašizmom. Ne vem, če je kdo jokal zaradi tega. Ne? In tega se je celo sama monarhija zavedala, ne? Ker na referendum takrat v republiki ali monarhiji je šla z novim kraljem, ne? Torej tem majskim kraljem Ubertom, ki pa seveda je bil prepozno potegnjen zajec iz klobuka. Ne? Zdaj, Grčija seveda je bila monarhija, ne? Ampak tudi med vojno so bili še vedno aktivni, ne? Zdaj, vzhodnoevropske monarhije so pa seveda propadle, ne? Ampak glejte, ne, torej pri Bolgariji je mogoče še, ko je Simeon, ne, se vrnil in je bil nekaj časa premier, ne, če se prav spominjam, ne, torej, in ki je imel neko pozitivno vlogo potem v evropeizaciji, sem seveda so se mu zahvalili, ne? Ampak glejte, ne? Če je kdorkoli praktičen, so to Angleži, tako kot je rekel Lord Palmerston. Anglija nima prijateljev. Anglija ima interese. Winston Churchill, 45. leta, zmagovalec, vendar utrujen človek. Ničesar nima več Angležem ponuditi. Angleži so mu zvesti, hvaležni, ampak izvolili so pa drugega, ker na tistem položaju takrat si rabo ljudi, ki bojo spremenili Anglijo, ki jo bojo peljali iz tega vojnega stanja. In Attlee in Bevan sta se zdela boljša izbira in verjetno sta tudi v tistem momentu bila, ampak potem so se laboristi sprli med sabo, celo na volitvah, kjer je največ ljudi glasovalo za nje, to je 51. leta, ampak poslancev so pa dobili manj. In takrat se je vrnil seveda Winston. Ne? Torej, zmagovito. Zmagovito, ne? In tudi z veliko idejo. Ne? Torej, ni bil tako samo zmagovalec nad Hitlerjem, on je hotel potem svet rešiti in to si je on predstavljal, da to še on zmore rešiti grožnje atomske vojne. In so ga takrat Američani ustavili, ne? Ker ko je Stalin umrl, je Winston Churchill dal iniciativo v tem, da bo svet brez atomskega orožja. De, to je bila ena velika ideja, je bila utopija, ampak utopija, ki si je lahko zamislil celo en zelo realističen, če hočete tudi totalno nesentimentalen državnik. Ne? Lej, človek vedno preseneča, sej, tudi mi sami sebe presenetimo, ne? Zakaj ne bi potem še kralji. Doktor Igor Grdina, najlepša hvala, da hvala ste bili vam naš gost, da ste nam povedali vse te zanimive stvari. Upam, da bodo naše bravke in gledalke in gledalci izvedeli kaj novega o monarhiji, o tem, kam gremo, če je to še zadeva, ki je hit in vam pa še enkrat najlepša hvala. Hvala vam.